dolžnost, da v nekem smislu začnem oziroma otvorim letošnji posvet o izobraževanju odraslih, posvet, ki je vključil spletno konferenco projekta Evropskega programa za učenje odraslih in kot je rekla gospa Bangert, da otvorim praznik izobraževanja odraslih. Moja konkretna naloga je, kot vidite, da predstavim razvojne korake na področju izobraževanja odraslih v zadnjih dveh mesecih letošnjega leta in v prihajajočem letu, pa tudi dana je možnost, da kakšno rečem in vsi skupaj potem o tem razmislimo ali podiskutiramo tudi po letu 2020 in to z vidika Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. A glede na to, da se bo tega dogodka jutri udeležil gospod minister dr. Jernej Pikalo, bom jaz svojo nalogo nekoliko skrčila. Predstavila vam bom razvojne korake oziroma naloge, ki so pred nami z vidika direktorata. Širši vidik mislim, da je prav, da ga prepustim gospodu ministru, ki kot rečeno in kot je tudi zapisano, se bo vsem priključil jutri. Govorila bom torej o nalogah in razvojnih korakih, ki so že planirani. Naloge, o katerih ne diskutiramo več. Vemo, da so v teku, da jih moramo izvesti, da jih od nas morda vseh skupaj zahteva zakonodaja, torej to, kar ni diskutabilno in nas sigurno čaka, kot rečeno v prihodnih, najmanj v prihodnih 12 mesecih. No, in če nam je preteklo leto, to je vsaj celo leto 2017 opazno zaznamovala priprava in potem sprejem novega zakona o izobraževanju odraslih, ki je po njegovem sprejemu v začetku letošnjega leta in uveljavitvi v sredini februarja meseca pred nami potrebna in nujna njegova realizacija. Realizacija pa pomeni sprejem podzakonskih aktov. In ko bo sprejetih vseh 5 pravilnikov in pripravljena in sprejeta izhodišča za pripravo programa osnovne šole za odrasle in izhodišča za pripravo javno veljavnih izobraževalnih programov za odrasle, ki ne dajo izobrazbe, ter smernice za izvajanje dejavnosti za področje izobraževanja odraslih, bomo lahko rekli, da so postavljene tako normativne kot strokovne podlage za uresničevanje javnega interesa na področju izobraževanja odraslih, na področju izobraževalnih programov za odrasle in dejavnosti na tem področju. Kar ostanemo na prvem slajdu. Postavitev mreže javnih izvajalcev izobraževanja odraslih ter oblikovanje javne službe tudi na področju izobraževanja odraslih je bil cilj, ki smo se ga vsi skupaj postavili in zastavili in začeli z njegovim uresničevanjem že v začetku prejšnjega vladnega mandata. Tako je za nami relativno dolga pot, na kateri je bilo potrebno najprej dopolniti zakon o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja, nato sprejeti nov zakon o izobraževanju odraslih in ko sprejmemo, kot rečeno, že omenjene podzakonske akte in preteče določeno obdobje implementacije vsega, verjamem, da bomo vsi skupaj ugotovili in na glas rekli, izplačalo se je, vredno je bilo, vse smo na področju izobraževanja odraslih naredili resen, opazen korak naprej v smeri strokovnosti, kvalitete in stabilnejšega poslovanja in delovanja vseh
vseh izvajalcev. Za lažjo, razumljivejšo predstavitev nalog, ki pomenijo realizacijo novega zakona o izobraževanju odraslih in jih, kot rečeno, moramo opraviti v letu, ki je pred nami, je vodja sektorja magistra Kakaja Tovžek pripravila PowerPoint, ki je že odprt in katerega prvi slajd po stran tudi sem pripričana, da vidite. Jaz pa ga bom poskušala v kratkem in odmerjenem času, čim bolj razumljivo seveda seveda predstavljati. V skladu, no in če konkretno preidem k tej nalogi, potem najrečem naslednje. Da v skladu z novim zakonom o izobraževanju odraslih, med izobraževalne programe za odrasle sodi program osnovne šole za odrasle, javno veljavni programi za odrasle, po katerih se ne pridobi javno veljavna izobrazba in pa neformalni izobraževalni programi za odrasle. Za vse tri vrste izobraževalnih programov novi zakon prinaša določene novosti in seveda zahteva, da se določene zakonske dikcije podrobneje uresničijo oziroma uredijo na podzakonski ravni. Prvi je program osnovne šole za odrasle. V zvezi s tem programom seveda zakon tako na novo opredeljuje določene zakonitosti, ki so veljale že doslej, določene stvari pa seveda postavlja na novo, od nas zahteva nekaj novega. In tisto, kar je novo, praviloma ali pa na določenih mestih, ki seveda treba podrobneje razgraditi, opredeliti v novih podzakonskih ali posodobljenih podzakonskih aktih, ki se jim reče praviloma. Zato pravi, da se v programu osnovne šole za izobraževanje odrasle popisuje dvakrat letno, v spomladanskem in jesenskem roku, kar ni nič novega. Zapoveduje oziroma zapisuje, da pa podrobnejši postopek vpisa v ta program določi minister. Določi minister pomeni, da je potrebno sprejeti pravilno. Prav tako zakon pravi, da izvajalec z udeležencem tega programa ob vpisu, v njegovem vpisu pripravi osebni izobraževalni načrt. Obvezna priprava osebnega izobraževalnega načrta pa je seveda novost. In ta novost po našem mnenju bo potrebovala nekaj navodil, zato da bomo vsi skupaj to lažje izvajali, da bo enotnejši pristop k temu dokumentu, ki bo v resnici sestavni del pogodbe o izobraževanju odraslih. Zato predvidevamo, da ta navodila, ki bodo potrebna in ki bodo dana v zvezi z osebnim izobraževalnim načrtom, bodo del pravilnika o vpisu. No, in pravilnik o vpisu v program osnovne šole za odrasle je prvi izmed petih pravilnikov, ki jih bo potrebno najprej pripraviti in seveda sprejeti v čim krajšem času, enkrat v prihodnjem letu. Sicer pa od novosti, ki jih zakon prinaša v zvezi s tem programom, morda velja izpostaviti, samo da zakon pravi, da vpis v razvid izvajalcev je eden od predpogojev, da lahko posamezni izvajalec sploh začne izvajati te programe, da se poleg podatkov, ki jih zahteva od izvajalca zakon organizacije in financiranja izobraževanja odraslih, vpiše tudi število vpisnih mest ter kraj in lokacija izvedbe tega programa. Prav tako kot novost zakon dopušča oziroma omogoča, da izvajalec s kandidatom za vpis v tak program pripravi oziroma mu omogoči pripravo na vpis v obliki individualnega ali skupinskega učenja. Seveda pa zakon prinaša za udeležence tudi določene
omejitve, med drugim pravi, da brezplačno se lahko vsakdo samo dvakrat vpiše v program osnovne šole za odrasle in zato, da komu ne bi bile kršene pravice in da je nekje postavljena pač meja, kjer je začetek, zakon pravi do trenutku uveljavitve zakona, vsi, ki so vpisani v ta program, šteje, da so prvič vpisani. Seveda zakon določa tudi pogoje za izpis in izključitev, skratka nekoliko več regulacije, mislim, da v pozitivnem pomenu besede, kot smo jo imeli po dosedanjem zakonu. Naslednja stran, hvala vnaprej še enkrat, gospe Pakrc, ki sodeluje pri tem, da zadeva smo, vsaj kar se mene tiče, lažje poteka in vam lažje predstavim v čim krajšem času to predvideno vsebino. Zakon določa, da minister določi tudi preverjanje in oziroma način vse podrobnosti v zvezi s preverjanjem in ocenjevanjem znanja v programu osnovne šole za odrasle ter priznavanju predhodno pridobljenega znanja. Zato, da se bo lahko izvajanje tega programa tudi po novem zakonu financiralo iz javnih sredstev, da bomo lahko zagotovili ustrezan obseg sredstev za izvajanje javnih služb, kar pomeni zagotovili sredstva za stroške dela in izdatke za blago in storitve ter materialne stroške za obratovanje javnega zavoda, ko potrebno sprejeti pravilnik o standardih in normativih. Naslednji dokument so izhodišča za pripravo programa osnovne šole za odrasle in pa za prenovo tega programa. To je tudi naloga, za katero smo ugotovili že pred časom oziroma pred tem, da se ne prepisujem kakšen drug zaslug sebi ali pa ministrstvu. Dejansko je ACS že za 2012 ali 2013 na osnovi evalvacije tega programa opozoril, da bi program osnovne šole za odrasle potreboval prenovo. Zdaj, če hočemo prenoviti program, je potrebno najprej prenoviti to, na čemer ta program sloni, oziroma to, do česar pridemo, na osnovi česar pridemo do programa. To so izhodišča za pripravo programa. In to je pa dokument, ki je že v takšni obliki oziroma toliko pripravljen že, da vam je danes dana možnost oziroma v teku tega srečanja, da se o teh izhodiščih odpre razprava o tem, da vidite, v čem so dileme, kje so odprta vprašanja in da seveda lahko poveste svoje mnenje. Torej, prenovljena izhodišča za pripravo in prenovo teh programov so ena izmed tem letošnjega srečanja. Druga vrsta programov, kot rečeno na začetku, poleg programa osnovne šole za odrasle, so javno veljavni izobraževalni programi za odrasle, po katerih se ne pridobi javno veljavna izobrazba. Zakon določa elemente teh programov, kot naprimer ime programa, namen programa, ciljno skupino, cilje in še bi lahko naštevala vse druge elemente, ki jih našteva in pravi, da so to programi, ki ne dajo potičeno, kar bi seveda veste javno veljavne izobrazbe, se po njih ne dobite izobrazbe, so pa to programi za pridobivanje in zviševanje ravni pismenosti in temeljnih zmožnosti, ter programi za izboljšanje splošne izobraženosti. Tudi izhodišča za pripravo teh programov je potrebno prenoviti. Zakon pravi, da to pripravi oziroma je pristojnost in dolžnost andragoškega centra, sprejme jih potem strokovni svet za izobraževanje odraslih, same programe pa na predlog strokovnega sveta potem kasneje sprejema ministr. Tudi ta dokument je
Andragoški center pripravil do tega nivoja, da se lahko odpre diskusija o dilemah, odprtih vprašanjih na takšnem visokem in imenitnem srečanju, kot je letošnjo, ki mu prisustvujemo. Torej, tu je naslednja tema vezana na ta paket, tako rečemo, razvojnih korakov, ki jo boste imeli na mizi in jo boste obravnavali v teku teh dni. Tudi za financiranje te vrste programov bo seveda potrebno spremeniti pravilnik o kadrovskih in materialnih pogojih. To je isti pravilnik, ko govorim, parkrat ga bom omenila, kot sem ga omenila kakšno minuto nazaj. In tudi za te novosti, oziroma tudi za te programe, seveda zakon vsebuje določene novosti v primerjavi z sedaj veljavnim zakonom, izpisane so dve novosti in da ne bom predolga, kolikor mi dovolite, za razumevanje se naprej zahvaljujem, ne bom čisto vsega prečitala in povedala. A če pa vse nekako sledim, jaz mislim seveda in tale PowerPoint je tako pripravljen vsebini zakona in pa namenu, ki ga ima ta moja uvodna predstavitev, tako pridem že do dejavnosti na področju izobraževanja odraslih. Zakon govori o treh vrstah dejavnosti, o sodelovalni dejavnosti, raziskovalno-razvojnih dejavnostih in o drugih dejavnostih. Pravi, da smernice za izvajanje teh dejavnosti, posebej svetovalne dejavnosti, pripravi Andragoški center in sprejme jih strokovni svet za izobraževanje odraslih. To, kar sem povedala, je konkretno dikcija 24. člena tega zakona. Izobrazba za strokovne delavce v svetovalni dejavnosti ter materialne pogoje pa določi minister. In tu je spet že vsaj dvakrat, mislim, da omenjen pravilnik, ki ga je potrebno pripraviti in ki bo vključeval in določal podzakonske normative tudi za področje kadrovskih in materialnih pogojev, delovanja in izvajanja svetovalne dejavnosti. Greva seveda naprej, lepo obrnete, hvala lepa, gospa Pankrc. In tudi to področje, jasno, da ima oziroma potrebuje, del tega so evidence in dokumentacija. In nikoli noben zakon ne more določati čisto vsega, kar je vezano na evidence in dokumentacije, zato je praviloma podrobnejša razgraditev vsebine in vrste javnih listin, ki se izdajajo po nekem zakonu, tako je to skladno s tem zakonom, ter načinom vodenja in obdelave podatkov, potrebno sprejeti podzakonski akt in to bo pravilno. Torej, če še enkrat strnem po novem zakonu, zato da bomo rekli, da imamo vse normativne podlage, bo potrebno v čim krajšem času, najkasneje v teku prihodnjega leta, prijeti ali posodobiti pet pravilnikov. Da bomo seveda vsi skupaj opravili to nalogo, bo potrebno kar resno zavihati rokave, nekoliko intenzivirati naše skupno delo, ampak verjamem, da ga bomo pravočasno in strokovno vsi skupaj pripravili. Naloga, to je prvi sklop nalog ali v širšem smislu povedano je v bistvu ena naloga, ki je pred nami realizacija novega zakona o izobraževanju odraslih. Naloga, ki nam traja že nekaj časa, je seveda izvajanje resolucije o nacionalnem programu izobraževanja odraslih. Resolucija sama in tudi zakon zahteva, da vsaj enkrat v teku celotnega izvajanja resolucije se pogleda
se naredi en resen pregled in o tem poroča tako vladi kot tudi državnem zboru, ki je sprejel ta dokument, kako se ta dokument izvaja. ACS je pripravil pregled oziroma poročilo o prvih treh letih izvajanja te resolucije. Poročilo je bilo seveda sprejeto oziroma obravnavano tako na strokovnem svetu, obravnavala, seznanila se je z njim in ga sprejela tudi vlada. In poročilo o izvajanju te resolucije je trenutno v obravnavi na državnem zboru. Konkretneje čakamo na to, da bo uvrščeno na eno prvih sej odbora za izobraževanje in zatem, ko ga bo obravnaval odbor, ga bo še obravnaval državni zbor. Nam pa ostaja do konca prihodnjega leta še sprejem oziroma izvajanje te resolucije do konca, do celotnega obdobja, torej od 13 do 20, in v prihodnjem letu se nam gotovo, vsaj v drugi polovici leta, odpira naslednja naloga, resen razmislek o tem, kako bomo pristopili in kaj bomo zapisali v novo, že tretjo zapored resolucijo o izobraževanju odraslih. Jaz predvidevam, da bomo tretjo resolucijo zapisali in sprejeli za nekoliko daljše obdobje, ne za 7-letno, ampak morda za 10-letno obdobje, da bo tretja resolucija veljala za obdobje od leta 2021 do leta 2030. Ampak to ni zapoved, to je usmeritev, to je razmislek, ukolikor bo dobila seveda večinsko podporo, potem bomo ta dokument sprejeli za desetletno obdobje. Postopek sprejema dokumenta nam je vsem znan, zahteval bo seveda veliko angažmaja, to je navsezadnje krovni, deklarativni, sicer splošni dokument, ki se realizira na osnovi potem oziroma izvaja na osnovi letnih programov izobraževanja odraslih. Ampak kljub vsemu verjamem, da tudi k temu bomo pristopali z vso resnostjo, angažiranostjo na osnovi pozitivnih izkušenj izvajanja te resolucije, na upoštevajoč vse pomanjkljivosti, ki jih je pokazala ta resolucija ali pa njeno izvajanje, in tako bomo prišli v enem dobrem letu zagotovo do novega dokumenta, ki ga bomo lahko posredovali najprej v obravnavo na vlado in potem sprejem na državnem zboru. Naloga, ki traja nekoliko daljše obdobje, je seveda tudi realizacija operativnega programa za obdobje 2014-2020, ki jo bomo izvajali vse do leta 2022. Tu smo pripravili dva slajda in strnili te številne programe, ki so v pristojnosti našega direktorata. Programe, ki so vam seveda vsem dobro poznani in nimam namena jih podrobneje obrazlagati, zgolj za celovit prikaz vseh nalog, ki so pred nami, smo tudi pripravili ta dva slajda, in sicer tako, da smo združili, upam, da ste že opazili, v dva sklopa. Prvi se nanaša na pridobivanje temeljnih in poklicnih kompetenc ter dvig izobrazbene ravni, v drugem sklopu so pa programe, ki pomenijo razvoj poklicnega in strokovnega izobraževanja. Ti programi so večinoma že globoko v izvajanju, da tako rečem. Nekateri javni razpisi so še odprti. Dva izmed teh programov boste podrobneje obravnavali na tem srečanju z določenimi podarki, to je pomoč, kombinacija in ključna pomoč, in gospod kolega Bandel bo predstavil pa razvoj programov za izpopolnjevanje in nadaljne poklicno izpopolnjevanje in usposabljanje. Ja, hitim in potem se opravičujem, se jezik v določenem trenutku lahko tudi zaplete. Kot rečeno, je stalna naloga, ki se ji ne bomo izognili,
In je prav, da tako tudi je, izvajanje letnih programov in vsako leto tekočega letnega programa izobraževanja odraslih in vsako leto tudi sprejem vsaj za eno leto naprej novega letnega programa. Seveda bodo se nam zagotovo pojavljale tudi določene naloge, ki jih ta hip ne znamo predviditi, vselej je tako. Jaz upam, da sem kolikor toliko vam razumljivo in poslušljivo predstavila ta sklop nalog. Vidite vsi skupaj, da je pred nami kar nekaj potrebnih razvojnih korakov. Zagotovo jih ne bomo mogli opraviti vse sami, vse jih opravljamo in jih lahko opravimo samo v sodelovanju z vami. Vnaprej se vam zahvaljujem gotovo za pripravljenost, za sodelovanje in vas trud, ki ga boste v to uložili. In za zaključek, kaj naj rečem, hvala vam za pozornost, ter prijeten in koristen posvet in nasvidenje ob naslednji priložnosti.